Pozdravljeni v tokratnih pogovorih na domovini, kjer se pogovarjamo z nosilci list za evropske volitve. Tokrat je z nami predsednik Nove Slovenije, krščanskih demokratov, pa tudi poslanec državnega zbora, nekdani obrambni minister in nosilec evropske liste Nove Slovenije, Matej Tonin. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Matej Tonin je v politiki aktiven že vse od leta 2001. Njegova pot pa je, lahko bi rekli, klasična pot politika urejenih evropskih demokracij. Začel je namreč v podmladku in na lokalni ravni v domačem Kamniku. Od leta 2011 je izvoljen v državni zbor. Leta 2018 je bil za kratek čas celo njegov predsednik v prejšnji vladi, pa tudi minister za obrambo. Sedaj se prvič podaja na evropske volitve in tukaj smo pravzaprav. Kot že omenjeno, s politiko se ukvarjate že dolgo, lahko bi rekli skoraj četrt stoletja. Zakaj odločitev za politiko? Morda so moji sovrstniki s svojimi očetje gledali nogomet, košarko in druge športe. Jaz pa oče sva pa skupaj gledala predvsem dnevnik politične oddaje. Morda je posledica tega, da je bil moj oče aktiven pri slovenskih krščanskih demokratih, da je bil občinski svetnik in da je bila razprava o politiki nekaj najbolj normalnega, kot da smo se veliko v politiki pogovarjali za domačo mizo in logično nadaljevanje je bilo tudi potem študij politologije. Potem ste pa sami rekli, da mislim, da znotraj Nove Slovenije nisem spustil niti ene stvari. Začel sem kot plakater, kot eden izmed aktivnih članov, ki smo pomagali v različnih volilnih kampanjah, potem bil aktiven v občinskem odboru, se aktiviral v podmladku in tukaj mislim, da je prav to čar teh tradicionalnih strank, da greš čez vse to, da razumeš, da za vsako stvar je potrebna neka ekipa, je potrebna neka odločenost ljudi, da nekaj storijo, da se ne zgodi vse kar samo od sebe. Skratka, politiko čist drugače razumeš, če jo spremljaš od korenin, pa potem vseeno zgor do krošnje. Pa vendar se zdi, da je takih politikov, kot ste sami, ki bi od korenin do krošnje spremljali celotno politično pot v slovenski politiki, so razmerno malo, spremljamo razne menedžerje ali pa tako imenovane menedžerje, profesorje in podobne. Zakaj je tako malo, recimo v vašem mnenju, teh politikov od začetka? Zato, ker se konstantno pelje neka negativna kampanja zoper politične stranke. Politične stranke so bile že od samega začetka zaznamovane, da je to nekaj slabega. Zato imate tudi v vsej slovenski zgodovini konstanten pojav nekih list na lokalni ravni, ki so bolj popularne kot politične stranke. Potem imate na nacionalni ravni konstantno neke nove stranke, nove obraze, ker pa se mi zdi, da krni demokracijo, ker poanta demokracije je, da potrebuje tudi svoje institucije in politične stranke so del demokratičnega ustroja. To je združenje podobno mislečih ljudi, kjer se medsebojno veliko družijo, pilijo in brusijo svoje ideje, s tem pridemo do boljših vsebinskih izhodišč, predvsem pa se tudi kadri znotraj političnih strank kalijo, tako da so potem, ko pride neka priložnost, da prevzamajo dolžnosti v izvršni veji oblasti, prekaljeni, izkušeni. In politika je svoje vrstno obrt. To mi smo lahko videli v preteklosti že, da ni nujno, da boš dober predsednik vlade, če boš krasen menedžer, če boš enkraten pravnik ali pa morda komedijant. Bistveno je, da politika je popolnoma svoja obrt in recimo v podjetju ti nekaj rečeš in se zgodi, če se ne zgodi, zamenjaš ljudi. V politiki je potrebno ogromno spretnosti, da zelo različne interese tudi znotraj koalicije spraviš na skupni imenovalec in da potem to pripelješ od ideje do realizacije. Tako da za prihodnost Slovenije, za razvoj naše demokracije je ključno, da krepimo tudi živost in trdnost klasičnih političnih strank. Zanimivo je, ne, te kompromisi, ki se dogajajo, ne, predsedniki strank ste kar precej vključeni, pa vendar se podajate na evropske volitve, ne, ki pravzaprav bi vas, če uspete, ne, in postanete evropski poslanec kot nosilec liste, izstrelila v Bruselj. Kaj pa doma? Kako evropski
Sprav, predsedniki strank niso običajno evropski poslanci, ali pa vsaj ne zelo pogosto, boste predali stranko, oziroma kako načrtujete usklajevati to vodenje stranke in hkrati biti evropski poslanec? No, moram reči, že Nova Slovenija vse je v letošnji volilni kampanji kar v trendu. Nisem edini predsednik stranke, ki je nosilc liste. Ne na zadnje pogledajte, kaj se dogaja na Hrvaškem, kjer imate predsednika vlade za nosilca liste, ali pa v sosednji Italiji, kjer je prav tako predsednica vlade tudi na prvem mestu njihove stranke. Moram reči, da smo dejansko prišli do neke točke zaradi vojne v Evropi, zaradi silovite ekonomske tekme med Kitajsko in Združenimi državami Amerike, da je to obdobje zdaj zelo primerljivo tisto po padcu Berlinskega zidu. In sicer zaradi številnih izzivov in nejasnih še smeri, so te časi zelo zahtevni in zato tudi politične stranke sestavljajo take liste, da ponujajo najboljše kandidate, ki jih imajo in zato je Nova Slovenija tudi na takšen način sestavila to listo. Kar se tiče mene osebno, ne bi bil ne prvi in ne zadnji predsednik stranke, ki je bil hkrati tudi evropski poslanec. V Sloveniji smo imeli doslej tri takšne primere, Ljudmilo Novak, Boruta Pahorja in Tanjo Fajon, ki so bili predsedniki stranke in hkrati tudi evropski poslanci. Na evropski ravni imate več takšnih primerov, skratka, to ni neka posebnost, neka novost. Je pa, kar se mene tiče, več ali manj jasno, da če bom izvoljen za evropskega poslanca, potem nameravam tudi letos oktobra ponovno kandidirati za predsednika stranke. Mm. In če ne? Če bi se slučajno zgodilo obratno? Če pa ne, potem bodo pa morali člani in članice Nove Slovenije odločiti, kako naprej. Skratka, mi imamo oktobra kongres, jaz mislim, da bo to ravno dovolj časa, da se bojo stvari trezno premislile in da bo odločitev potem prava. Zdaj, ko se ljudje odločajo, koga izbrati, ne, se mi zdi pogosto še bolj pomembno kot to, kaj nekdo obljublja, tudi to, kaj je nekdo že pravzaprav dosegal in pokazal in s tem lahko tudi nekako dokazuje, da lahko nekaj podobnega pelje. Tudi v prihodnje, kaj je nekako tisto, kar bi recimo izpostavili kot svoj največji politični dosežek oziroma na kaj ste najbolj ponosni v svoji karieri? Po njih delih jih sodite. Se mi zdi, da je zlasti za demokracijo zelo pomembno, da ko ljudje odločajo, pogledajo, kaj je nekdo že v svoji preteklosti naredil in da potem na podlagi tega se tudi odločajo. Če me seveda sprašujete, kaj je moj največji dosežek, težko bi rekel samo to, jih je seveda več. Enega izmed teh bi zagotovo izpostavil, da sem soavtor, sopodpisnik tega zakona, ki je uvedel tako imenovane normirance SP-je. Jaz mislim, da je bilo to v slovenskem poslovnem prostoru sprejeto kot zelo dobra rešitev, ki je predvsem zelo bila davčno zanimiva in je tudi zmanjšala delo na črno in kakšne druge še davčne optimizacije. Skratka, na takšen način smo prišli do zmagovalne kombinacije tako za državo, državno blagajno, kot pa tudi za tiste posameznike, ki upravljajo na različnejše storitve ali pa druge zadeve, ki jih ponujajo. Tako da to je bil vse v takšnem smislu eden izmed večjih naših dosežkov. Mislim pa, da smo tudi v času prejšnje vlade ministri Nove Slovenije dokazali, da znamo stvari spravljati od ideje do konkretnih projektov. Mislim, da to nam priznavajo vsi, da v tistih dveh letih smo pokazali, da se da, če se hoče, da kar so številni rabili desetletja ali pa zapravili milijone in milijone za razne študije, smo mi v Novi Sloveniji to spravljali v konkretne žive projekte, ki danes služijo ljudem. Zdaj, vaša aktualna evropska poslanka Ljudmila Novak je v Evropskem parlamentu večkrat recimo glasovala, vsaj pri nekaterih odmevnejših recimo resolucijah glasovala drugače, kot bi pričakovali recimo od siceršnje krščansko-demokratske stranke. Nedavno se je recimo ogradila od izjav, oziroma stranka se je ogradila od njenih izjav glede peticije Mitje Ferenca, ne, ki je bila v začetku leta obravnavana v Evropskem parlamentu, pa tudi recimo pri nekaterih resolucijah, ki so bile sorazmerno močno levičarske, glede splava, glede družine, glede LGBT skupnosti in tako naprej, je glasovala recimo drugače, kot bi nekako pričakovali od stranke na nacionalnem nivoju. Kako razumeti to razliko v domači in evropski politiki oziroma bo zdaj kaj drugače? Morda je ravno ta izkušnja Novo Slovenijo spodbudila, da želimo bolj povezati
evropsko in pa slovensko ekipo. Mislim, da je bila ena izmed napak, ki smo jo v preteklosti delali, ta, da smo zelo ločeno na nek način delovali. Ena ekipa je delala nacionalno, druga ekipa je delala evropsko in da sta bili te dve ekipe vse v vsebinskem smislu premalo povezani, sta se premalo posvetovali, kako se v nekih primerih odločati. Jaz mislim, da zdaj s to listo, ki smo jo predlagali, bomo to vsekakor popravili, izboljšali, da bojo naše delo v Sloveniji in v Evropski uniji mnogo bolj povezani. Da ne nazadnje bosta tudi ekipi, ki bosta delali tako v Evropskem parlamentu, kot tudi v Sloveniji, tesneje med sebojno sodelovali in seveda tudi si izmenjevali stališča. Prepričan sem, da smo morda tudi mi kot stranka zapopadali v nek takšen ležeren občutek, da je Evropska unija samoumevna in da se nam ni treba zelo intenzivno ukvarjati z evropskimi temami, ampak zdajšnje preizkušnje, zdajšnji izzivi kažejo v to, da se moramo seveda ukvarjati z evropskimi temami in vsebinami, ker ne nazadnje določajo tudi 80% našega zakonodajnega okvirja. Tako da mi bomo tukaj vsekakor naredili popravek v smislu, da bo naše delo bolj povezano in bolj jasno. Zdaj, to pomeni v praksi, recimo v novem mandatu, bližje znova tej politiki Evropske ljudske stranke, smernicam Evropske ljudske stranke ali morda tudi večkrat uporniško, če bi Evropska ljudska stranka šla v isto smer, kot je recimo šla v zadnjem mandatu? Jaz sam, če bom izvoljen, bom predvsem sledil programu Nove Slovenije. To je tisti ključen temelj, na katerega se bom upiral in zaradi katerega verjamem, da bodo tudi ljudje glasovali na teh evropskih volitvah. Morate pa razumeti, da je Evropska ljudska stranka velika politična družina, največja v Evropskem parlamentu in zaradi te svoje velikosti ima tudi svoje vrstne izzive, ker na eni strani pomeni, da so nekateri poslanci zelo liberalno usmerjeni, nekateri drugi pa zelo konzervativni in včasih se lovi kakšen kompromis. Ampak tukaj bom jaz sam zasledoval predvsem programu Nove Slovenije in v skladu s programom Nove Slovenije bom tudi glasoval. Zdaj, v Evropskem parlamentu ste Nova Slovenija, Slovenska demokratska stranka in Slovenska ljudska stranka v isti politični skupini v zadnjih dveh letih, recimo nekje v tem zadnjem mandatu, je bilo kar nekaj napetosti med recimo obema strankama v opoziciji. Bo to ovira za sodelovanje v Bruslju, recimo med poslanci, ki bi bili izvoljeni iz preostalih list in vami? Če hočeš v Evropski uniji kaj narediti, zlasti po Evropskem parlamentu, potem potrebuješ zaveznike in partnerje in kje jih iskati, če ne najprej znotraj svoje lastne politične družine. Tukaj je odločitev zelo preprosta. Jaz želim biti aktiven evropski poslanec, želim premikati stvari naprej in zaradi tega, če želiš biti slišan in viden in ob dejstvu, da prihajaš iz mehne države, ti je edini način, da med sebojno povezuješ čim bolj različne ljudi zaradi tega, da tvoje podpore oziroma tvoje pobude dobijo ustrezno podporo v Evropskem parlamentu. Tako da jaz pričakujem, da bomo poslanci iste politične družine tesno med sebojno sodelovali in da bomo seveda si prizadevali za naše inicijative dobiti tudi podporo strani drugih družin, ker se veste, večina odloča, si lahko še tok dobro, ampak če nima zagotovljene večine, se žal tvoj projekt ne realizira. Jaz sprašujem, ker se mi zdi, v tem mandatu je bilo zaznati neko napetost tudi znotraj četvorice evropskih poslancev, recimo iz Slovenije, iz Evropske ljudske stranke, ne, je bilo kar neka ta. Pričakujete, da bo zdaj drugače, recimo, kot je bilo v preteklem mandatu? Jaz pričakujem, da bo drugače. Pričakujem, da bo drugače, ker so bile te stvari precej nacionalno pogojene z ene ali druge strani. Ni bilo neke velike simpatije in posledica tega je bilo tudi občasno javno obračunavanje. Zdaj, v zadnjih letih se je večkrat so liste, vsaj delno, Evropske ljudske stranke v Sloveniji nastopile skupaj. Enkrat ste nastopili Nova Slovenija skupaj z SLS-om na preteklih volitvah. SDS skupaj z SLS-om, zdaj pa gre vsaka lista po svoje. Kako to, da recimo tokrat ni prišlo do kakšnega sodelovanja in pravzaprav lahko spremljamo, lahko bi rekli, nekako tveganje za drobljenje glasov? Jaz to obžalujem. Mislim, da lanskega septembra smo bili dogovorjeni, da gremo skupaj z Slovensko ljudsko stranko, ampak potem so oni najavili svojega nosilca in pač si svojo srečo kujejo sami. Vsekakor pa mislim, da drobljenje glasov na desni ne koristi
In da če smo v to volilno kampanjo zelo samozavestno vstopili z razmerjem 5-4 v korist desne, da zdaj nekateri anketari že napovedujejo, da se to razmerje lahko obrne. Tako da nas čaka še kar intenzivno delo. Zdaj, pomlad so v Evropi zaznamovali kmečki protesti. Kako ste jih videli sami oziroma kako nameravate na njihove zahteve odgovarjati kot evropski poslanec, recimo, če boste izvoljeni? Mi se moramo najprej odločiti, ali želimo biti kontinent, ki bo sposoben sam ga sebe nahraniti ali ne. Če je odgovor da, in jaz mislim, da mora biti da, ker drugače bomo lačni, kot smo že kdaj v preteklosti bili, potem moramo kmetom dovoliti in pustiti manevrski prostor, da bodo lahko proizvajali kvalitetno hrano in da bodo lahko hkrati tudi preživeli. Ker Evropska unija in zlasti evropski birokrati postavljajo zelo visoke standarde, prepovedujejo uporabo pesticidov zelo intenzivno. Ampak na drugi strani to pomeni, da je proizvodna te hrane sicer kvalitetna, ampak je pa lahko precej komplicirana v manjših količinah in pa tudi dražja. Potem se pa pojavijo ceneni proizvodi iz Južne Amerike, iz Azije, iz Afrike, kjer pa šteje samo cena, ker lahko uporabljajo kakršnekoli pesticide, ker lahko uporabljajo praktično vse, šteje cena in v takšnih okoliščinah in v takšni tekmi evropski kmet težko preživi. Tako da, če si želimo imeti lastno hrano, če želimo imeti tudi kvalitetno hrano, potem je treba seveda te stvari plačati. Plačati za to, da bo kmet lahko preživel in da bo lahko še naprej kmetoval in proizvajal hrano. In to se edino lahko naredi preko ustreznih subvencij, ki bodo mnogo manj zbirokratizirane, bolj enostavne in ki bodo kmetom pomagale, da bodo preživeli in hkrati proizvajali kvalitetno hrano. Zdaj, te omejitve, ne, ki jih omenjate, recimo glede škorpijanja, so pogosto omenjene kot del tega zelenega prehoda. Nekatere skupine v Evropi so zelo glasne zagovornice tega, kako združiti pravzaprav proizvodnjo hrane v Evropi in vendarle izvesti, če gospod želimo izvesti zeleni prehod, kako vidite to kombinacijo? Z razumno uporabo pesticidov. Mislim, da je primer Šrilanke več kot jasen. Tam ste imeli njihovega voditelja države, ki se je zamislil, da bo to država, ker bodo hrano proizvajali brez pesticidov. In kaj se je zgodilo? Mislim, da v 2 letih je bil ta narod tlačen in tega voditelja so nagnali, je mogel zbežati iz Šrilanke. Tako da je jasno, da del pesticidov je seveda nujno potreben za zatiranje škodljivcev, zaradi tega, da se lahko hrana proizvaja in da se seveda lahko pride do dovoljšne količine hrane, da nahranimo vse ljudi. In tukaj je edini pravi korak zmernost in razumnost. In jaz mislim, da Evropa s pesticidi ne pretirava, da je v primerjavi z drugimi deli sveta zelo razumna pri tej uporabi in to je, mislim, da tista prava pot. In tukaj ne smemo nasesti na parole, a ne? Ali ste češ, kako se bo to vse proizvajalo brez pesticidov, ker so praktično neresnične in imajo zelo malo realnega v resnem življenju. Zdaj, skupna kmetijska politika je še tisto, kar deluje, ena izmed najstarejših, oziroma celo najstarejša politika Evropske unije, bi jo bilo potrebno reformirati oziroma še ohraniti? No, jaz mislim, da bi jo bilo potrebno reformirati, zlasti v smislu zmanjšanja birokracije. Veste, če mora biti danes kmet skoraj doktor ali pa zelo izkušen računovodja, da izpolnjuje vse potrebne obrazce, da dobi te subvencije, potem je jasno, da se ne more na drugi strani ukvarjati svojo osnovno dejavnostjo. To pa je kmetovanjem in proizvajanjem hrane. In zato se mi zdi ključno pri tej reformi, da je potrebno same subvencije in samo birokracijo okrog tega poenostaviti, zaradi tega, da bo denar hitreje in lažje prišel do kmetov. To mislim, da mora biti glavna poanta in seveda, bolj kot bomo dvigali kvaliteto hrane, bolj bo potrebno dvigati tudi subvencije, ker veste, z manj pesticidi, kot jih bomo uporabljali, težja bo proizvodna, manj hrane se bo proizvedel in da bo evropski kmet preživel, je jasno, da bo potrebno te stvari dodatno plačati, ker drugače v konkurenčni tekmi z južnoameriškim, ameriškim ali pa azijskim kmetom ne bo preživel.
Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je bila pogosto deležna kritik strani kmetov in njihovih recimo protestov v tej pomladi, da je precej preveč aktivno zagovarjala ta divji ali pa brezglavi zeleni prehod. Zdaj, Evropska ljudska stranka jo je nominirala za ponovno za špicen kandidatko. V Novi Sloveniji ste jo podprli. Verjamete, da lahko v naslednjem mandatu vodi boljše, kot je v tem, ki se izteka? Vse je odvisno od večine v Evropskem parlamentu in tudi v državah članicah. Marsikdo si predstavlja, da je Evropski parlament zelo podoben nacionalnem in da je Evropska komisija neke vrste vlada kot v nacionalnih državah, ampak temu res ni tako. Ne? Tako da je Evropska komisija sestavljena zelo, zelo proporcionalno. Sicer imate vi predsednico Evropske komisije, ampak če sem imel v tej komisiji praktično tudi zelo velik delež socialistov in pa liberalcev, potem je jasno, da so tudi rešitve ali pa politike, ki so prihajale strani Evropske komisije, bila zelo obarvane strani teh političnih družin. Tako da Ursula von der Leyen je na nekaterih področjih se vsekakor izkazala, na nekaterih področjih je spodletelo. Zagotovo bi rekel tukaj, da lahko govorimo o zelenem področju, o zelenem prehodu kot eden izmed področju, kjer je spodletelo, da je preveč stvari prepustila takratnemu komisarju Timmermansu. Zdaj z drugim komisarjem stvari postajajo bolj razumne, kljub temu, ne, je pa jasno povedala tudi na kongresu EPP, tudi z našim manifestom, da se bo šlo v drugačno smer, vse, kar se tiče zelenega prehoda, in to smer bo seveda že toliko lažje dosežt, boljši kot bo rezultat desne strani na evropskih volitvah. Velik del delegatov Ursula von der Leyen ni namenil podpore pri nedavnem kongresu, ali so se vzdržali, ali so glasovali proti. Kako ocenjujete razmere znotraj Evropske ljudske stranke, kako napete oziroma kako enotna je, kar se tiče nastopa pred naslednjimi volitvami? Se lahko zgodi morda celo njen razpad po volitvah? Ne, razpada Evropske ljudske stranke ne bo. Seveda pa ima težave, ki jo imajo vse velike politične stranke. To je velikost, prinaša tudi zelo veliko raznolikost. In včasih je to raznolikost, bi rekel, zelo liberalni del, ki prihaja iz Skandinavije, morda zelo konzervativen del, ki prihaja iz vzhoda, težko skupaj spraviti na en imenovalec. Ampak doslej se je ta stvar še vedno razrešila. Jaz verjamem, da se bo tudi v prihodnosti in da tukaj se seveda ni potrebno bati za prihodnost Evropske ljudske stranke. No, Slovenija se še najde v tej diverzifiteti? Seveda. Mi smo in bomo tudi v prihodnje v Evropski ljudski stranki. Zdaj nekatere sedanje slovenske članice so napovedale morebiten izstop. Bo pokazal čas. Bomo videli, ne pa pozabiti seveda, da je to zaenkrat še vedno najmočnejša politična grupacija in da se mi zdi še vedno bolje, da je predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, ki čeprav ni po naši idealni podobi, je še vedno najbliže tistemu, kar se mi zavzemamo oziroma kar mi predstavljamo, ker na drugi strani je pa seveda morda lahko komisar ali pa predsednik Evropske komisije nekdo, ki bo za popolnoma diametralno nasprotne politične družine. Tako da pridemo do predsednika Evropske komisije, ta kandidat potrebuje dvakrat soglasje, najprej ga morajo podpreti večina vseh predsednikov vlad ali držav članic, prav od 27 držav moraš imeti vsej 14 takih držav, ki te podpirajo. Po drugi strani pa moraš imeti tudi večino v Evropskem parlamentu. Tako da jaz razumem vse tiste kritične glasove, ki so bili nezadovoljni za Ursula von der Leyen, da bi si želeli za špicen kandidata kakšnega bolj jasnega konzervativca, kakšnega bolj trdega konzervativca, če smem tako reči, da ne. Ampak tukaj se potem postavlja vprašanje, kaj se zgodi, če ta špicen kandidat ne bi prišel čez to sito, najprej čez Evropski svet, potem pa tudi čez Evropski parlament. Tako da tukaj je potrebno upoštevati realizem znotraj evropske politike. Zdaj, Evropska unija je nedavno doživela
prvi pravzaprav atentat oziroma poskus atentata, no, na srečo je spodletel, na katerega koli izmed voditeljev same povezave, ne, v svoji zgodovini. Govorimo o Robertu Ficu, ne, ki je bil ustreljen večkrat po seji vlade na Slovaškem. Pred dnevi je bil na veselici napaden tudi nosilec liste Slovenske ljudske stranke Peter Gregorčič. Oba so doživela nekoliko nenavaden odziv, res da sprva obsodba, ampak vendarle smo lahko slišali tudi razlage, češ pa vendar je Fico populist, pa vendarle je razkrajal nacionalno radio, televizijo, po drugi strani marsikdo spoh ni, oziroma marsikater medij spoh ni poročal, recimo o napadu na Gregorčiča. Kako razumete to dogajanje, pravzaprav postaja nasilje del političnega boja, ne? Sam atentator na Fica je rekel, da se pravzaprav ne strinja z njegovo politiko in da je to njegov motiv. Vsakršno nasilje je nesprejemljivo. Če tudi se jaz ne strinjam z vami, nimam nobene pravice, da sem do vas nasilen. In tega načela se jaz vsekakor držim, zaradi tega je vsakršno nasilje obsojanja vredno. Gre pa seveda za bistveno razliko med slovenskim pa slovaškim primerom. Zdaj, za slovenski primer je bilo jasno rečen, da ni šlo za politično motiviran napad, skratka je šlo za napad, rečemo temu, pijanih mladostnikov, ker je tudi žalostno, da se nam v družbi to dogaja, ker so posledice nekje druge, s katerimi se lahko kasneje ukvarjava tudi. Ampak pri slovaškem primeru je šlo pa za jasno politično motiviran napad. In zdi se mi, ne, da je to predvsem poraz demokracije, da je v neki točki neka družba tako razdeljena, da ljudje ne verjamajo več, da je te razlike možno zgladiti ali kakorkoli urediti na nek demokratičen dialoški način. Stvar mora biti res zelo daleč, da ljudje vidijo kot edino možnost in priložnost uporabo nasilja, da se stvari spremenijo. To je predvsem velik alarm za vsakršno družbo, ko pridemo do te točke. Še zlasti, ko se je skazalo, da ta atentator na Slovaškem, da ni šlo za nekega duševnega bolnika, nekoga, ki bi imel neke psihične težave, da bi te stvari storil, ampak je imel zelo jasen političen motiv in to je vsekakor zelo, zelo zaskrbljujoče za stanje duha v družbi in pa seveda za samo demokracijo. In jasno je, da v zadnjih letih tudi v Sloveniji in na splošno Evropi politika postaja vse bolj groba, vse bolj napadalna, družba vse bolj razdeljena, neki zmerni, razumni glasovi sploh ne pridejo več do izraza, slišo se samo o skrajnosti na obeh dveh straneh in končne posledice so potem takšne, kot jih spremljamo na Slovaškem. Kje vidite rešitve, recimo za to evropsko polarizacijo? Zdi se tudi, da tudi pravzaprav razmere v Sloveniji niso tako daleč od teh, ki jih imamo na Slovaškem. V demokraciji so seveda razlike zaželene in nas bogatijo. Seveda je pa treba z vzgojo že ljudi od mladih nog vzpostavljati klimo v družbi, da se te naše razlike brusijo na demokratičen dialoški način. In da v nekaterih točkah se da živeti z razlikam. Recimo, mi dva se lahko v neki temi ne strinjava, pa greva še vedno skupaj na pivo. So stvari, ker pa kljub našim razlikam moramo priti do neke skupne točke, ker rabimo neko skupno odločitev, ki nas potem pelje naprej. Tako da to je zelo pomembno, da demokratične institucije, da šolski sistem, našo družbo in ne nazadnje tudi doma družine, da naše mlade in vse nas vzgajamo v teh demokratičnih principih in vedno znova in znova poudarjamo, da nasilje ni nikoli rešitev. Zdaj, varnost ni samo interna, ne, tudi pravzaprav imamo v Evropi v zadnjem času varnostne grožnje tudi izven naših meja, posebej po ruskem napadu oziroma agresiji nad Ukrajino. Se zdi, da pravzaprav je tudi ta vtis evropske varnosti nekje načet. Kako gledate na to vprašanje oziroma kaj naj Evropska unija po vašem mnenju naredi za svojo varnost? Če bi ne morda 2-3 leta nazaj vprašal, če je vojna na evropskih tleh mogoča, bi mi oba dva rekla, ki izhajajo iz te generacije, da je to nemogoče. Da bi se po teh balkanskih vojnah še kdaj zgodilo, da bi se na evropskih tleh tepel.
vojskoval, da to je pač surrealno. Ampak ta invazija Putina v Ukrajini je dokazala, da je žal tudi v 21. stoletju vojna na evropskih tleh še vedno mogoča. Jaz večkrat rečemo, jaz sem četrta generacija, za katero v naši družini, za katero močno upam, da se ji ne bo potrebno vojskovati. Moj pradedek se je boril na soški fronti. Moj dedek v slovenskih gozdovih v drugi svetovni vojni. Moj oče je veteran vojne za Slovenijo. In jaz kot četrta generacija si želim, da bom prva generacija, ki ga bo ta vojna vihra zaobšla. Seveda pa moramo za to, da se bomo dolgoročen mir zagotovili, tudi marsikaj narediti. Evropa je po padcu Berlinskega zidu in po zlomu Sovjetske zveze šla v nek koncept, češ Zahod je zmagal, tukaj je vsakršno nadaljno vlaganje v obrambo in varnost nesmiselno, ker nam potem sredstva manjkajo drugje. In vse od 90-ih let je Evropa tam nekje do 2014-15 konstantno zniževala svoje obrambne izdatke. In kaj se je zgodilo? Najprej je Rusija zasedla Krim, potem je pa leta 2022 še napadla Ukrajino. Kar pomeni, da v tem svetu, v katerem živimo, ne razmišljajo vsi tako kot mi. Nimajo vseh dobrih namenov. In zato se mi zdi ključno za zagotavljanje trajnega miru, da zgradimo kredibilno odvračanje. Kredibilno odvračanje pa pomeni, da zgradiš take obrambne sile, da tvoj nasprotnik ne verjame, da te lahko premaga in te zaradi tega tudi ne napade. In zato je vlaganje v to vrstno odvračanje najcenejša naložba za mir in varnost. Ker pogledajte samo v Ukrajini, kakšni so stroški, kakšne so tragedije, če se enkrat vojna zgodi. Zdaj, vaši, bom rekel, politični konkurenti oziroma nasprotniki v stranki Levica zagovarjajo ravno nasprotno, ne, da pravzaprav izstop iz NATO in demilitarizacijo. Kako razumete takšno pozicijo recimo v letu 2024? Kot politikansko in v popolnem nasprotju z realnostjo. To, kar trdi Levica, to Evropa počne vse od padca Berlinskega zidu. Mi smo imeli v 80-ih letih v Evropi in tudi Slovenija okrog 4-5 odstotkov BDP-ja smo dajali za obrambne izdatke. Potem smo koristili neko mirovno dividendo, češ smo zmagali v hladni vojni in nam tega potrebno več in so se te obrambni izdatki zmanjšali nekje tudi na odstotek in pod odstotkom. Ampak, a smo s tem zagotovili mir? A smo s tem zagotovili varnost? Dejstva kažejo, da ne. In jaz sem prepričan, da je Putin napadel Ukrajino zaradi tega, ker je verjel, da Zahod ni sposoben zagotoviti varnosti, da Zahod ne bo sposoben reagirati in da niti nima vojaških zmogljivosti, da bi karkoli resen ga naredil. In to ga je dodatno spodbudilo, da je to potezo v Ukrajini naredil. In to je pač rezultat politike, ki jo pele Levica. Seveda so v svetu možne tudi obstajajo države, ki nimajo vojske. Tudi na začetku samostojne Slovenije so bile nekatere pobude, da bi Slovenija bila demilitarizirano območje brez vojske. Ampak predstavljajte si, ne? Če bi se to zgodilo, potem niti takrat ne bi postali samostojni, ker ne bi imeli s čim zavarovati naše samostojnosti, ko nas je napadla Jugoslovanska ljudska armada. In ko se danes seveda zdi neka stvar nemogoča, kot se morda nama zdela nemogoča vojna na evropskih tleh leta 2021, morda čez 50-100 let pa ne bo tako nemogoče, da ne bi kdo dobil kakšnih idej in morda zasedel prek Murja. Kaj bomo pa takrat rekli? Bomo rekli, ok, tukaj ga imate, samo da bo mir. Malo pretiravam, malo karikiram, ker hočem pokazati na banalnost teh njihovih pozicij. Ne? Ker bistvena stvar Slovenije je, da hvala Bogu, da smo v NATO, ker to je tista stvar, ki nam zagotavlja neko kolektivno varnost. Ker če tega ne bi imeli, potem bi seveda morali prvi sami mnogo več vlagati. Levica marsikdaj pozab, ko govori, da je treba izstopiti iz NATO, ne? Da alternativa izstopu je, da gremo nazaj v jugoslovanski koncept vse ljudske obrambe, kar pomeni, da je potrebno oborožiti še večje število ljudi, da je potrebno ljudi vojaško usposobiti, kar pomeni za mlade ponovno obvezno služenje vojaškega roka, kar pomeni za moške ponovno vojaške vaje,
in seveda tudi precej večje obrambne izdatke. To pa ni več tako lepo in fancy, kot je sedanje precej lagoden položaj Slovenije, ko si lahko tudi s kolektivno varnostjo, s pomočjo naših zaveznikov zagotavlja relativno varnost. Tako da stvari so zelo kompleksne in jaz si sam zelo želim, že za voljo mojih otrok, da bi živel v prelepem nekem svetu, ker ne bi bilo več vojn, ker bi bili vsi medsebojni prijatelji in ker bi lahko se ukvarjali z drugimi stvarmi, ne pa z vojno, ampak svet žal ni takšen in vsi lepo ne mislijo. Zdaj, ko so že pri varnosti, še ena stvar vpliva nekako tudi na našo varnost, to so ilegalne migracije. Nedavno je bil sprejet pakt o migracijah, ki ga je tudi zelo močno zagovarjala Evropska ljudska stranka, predvideva se solidarnostno prerazporejanje migrantov po državah in še nekatere rešitve, ki naj bi jih odvračale. Kako gledate na pakt o migracijah, bi ga podprli kot evropski poslanec? Lejte, pri tem paktu o migracijah je potrebno izpostaviti naslednje. Sprejemu se je dolgih 8 let. Tukaj se kaže vsa operativna neučinkovitost Evropske unije. In to je prva točka, ki jo more Evropska unija spremeniti, če želi na dolgi rok od globalnih igralcev preživeti. Druga stvar, stvar ni črno-bela. Imate pozitivne in imate negativne stvari, ker je bil ta pakt kompromis. Jaz bi izpostavil dobre stvari, ki so zagotovo to, da se bodo azilni postopki pospešili za tiste migrante, ki se bo izkazali, da nimajo resnih možnosti, da dobijo ta status, da se jih po hitrem postopku pošle nazaj. Dobra stvar je tudi to, da Italije, Grčije, Španije, tiste države, ki so na zunanjih mejah Evropske unije, da jih ne bomo pustili same. Seveda so pa tudi slabe stvari, a ne? To je pa ta prisilna solidarnost v smislu, da bo potrebno del teh migrantov prerazporediti. In potem prideva ta migrantski pakt ni idealen. Jaz kot evropski poslanec bom zagotovo zauzemal, da se ga spremeni, da se ga dodela. Mislim, da bo to mnogo lažje, če bo tudi ustrezna večina v Evropskem parlamentu, če bo drugačna večina, kot imamo danes. In tukaj mislim, da je edina rešitev avstralski model. Avstralski model je pa zelo preprost. Vstop v državo je mogoč samo na legalen način. Kdor pride v državo ilegalno, je vrnen v državo, odkoder je prišel. Brez milosti. Ker tukaj se pa sporočilo obrne. Ker v tem trenutku, tudi ob tem migrantskem paktu, se Ahmetu iz Alžirije še vedno splača iti na nevarno pot, uporabiti tihotapce za to, da pride do Evropske unije. Ker tukaj, seveda za raznimi socialnimi transferi, javnimi stanovanji lahko še vedno zelo lagodno živi, kljub temu, da je prišel v Evropsko unijo na ilegalen način. Če pa mi zgodbo obrnemo in rečemo, lejte, če boste prišli ilegalno, boste vrnili nazaj. Tukaj pa potem se njim več nasplača, se tihotapcem več nasplača. Potem mi kritiki rečejo, ja, ampak, veste, Avstralija je otok, Evropa pa ni otok. Kljub temu, da je bila Avstralija otok, so številni mičovni ta prihajali, kot danes prihajajo peš v Evropsko unijo, ampak bistvo je popolnoma drugje. Sej nam ni potrebno migrante loviti po gozdovih. Migranti nas bodo potrebovali trikrat. Prvič, ko bodo želeli tukaj socialno podporo, da bodo od nečesa živeli. Takrat se bo ugotovilo, ali so prišli legalno ali ilegalno. Drugič, ne, ko bodo morda želeli delati in si bodo želeli urediti status. Ste legalno ali ilegalno tukaj. In tretjič, če bo zboleli, se bo prav tako videlo, ali imajo urejen status. In če bodo zboleli, bodo prišli k zdravniku, jih pozdravimo, ok. Potem, ko ste zdravi, vas damo na avion in vas pošljamo nazaj, odkoder ste prišli. Na te tri načine se bo stvar sama po sebi izčistila, ker se bo zelo hitro ugotovilo, kdo je tukaj v Evropski uniji legalno in kdo ne. Tako da s tem bi pa to ključno sporočilo, da Evropa sprejema brezmejno vse, se postavilo na pravo, da bi ga obrnil in bi jasno sporočal, da če želite priti v Evropsko unijo, pridite samo na legalen način. Par dilem, ki se pojavljajo v Evropi, pa bi vas prosil na kratko za vsako izmed njih, kako gledate na samo dilemo. Torej, če začnejo kar s prvo, več ali manj Evropske unije oziroma več pristojnosti institucijam ali več suverenosti nacionalnih držav? Evropska unija ne bo nikoli združene države Evrope, zato Evropska unija ni talilni lonec, kot je Amerika. In mi bomo v tej različnosti živeli še naprej in ta različnost nas bogati. Seveda pa, če želimo biti
globalni igralec v tekmi z Ameriko in Kitajsko, potrebujemo tudi nekje tesnejšo povezavo in nekje hitrejše odločitve. Jaz sem za to, da seveda smo suvereni, kar se tiče tako šolstva, drugih kulturnih posebnosti, skratka, da je to je pristojnost držav članic Evropske unije. Kar se pa tiče zunanje in varnostne politike, pa moramo govoriti z enim jezikom, moramo odločitve sprejemati mnogo hitreje in moramo imeti tudi moč, da te politične in diplomatske odločitve zavarujemo. In tukaj so potrebne jasne spremembe, če želimo, da bo Evropska unija kredibilna sila. Ker danes, če želiš biti globalni igralec, potrebuješ močno gospodarstvo, diplomacijo, ki govori z enim glasom, in pa skupno vojsko, ki te tvoje politične in diplomatske odločitve tudi zavaruje. Zdaj, Evropska unija ima trenutno samo eno to točko izpolnjeno. To je relativno močno gospodarstvo, ki lahko to dvoje financira. Na drugih točkah, na drugih dveh točkah nas čaka še delo, da te stvari ukrepimo, če želimo spremembe. Torej, skupna zunanja politika, da, če prav razumem. Skupna zunanja in varnostna politika, tukaj jaz mislim, da pri zunanji, obrambni in varnostni politiki je potrebno iti iz soglasja v večino, ker veste, stvari in krizna žarišča se danes pojavljajo po svetu zelo hitro. In terjajo hitre odzive. In če Evropska unija potrebuje mesece, da se zadini o nekem stališču, potem je tam lahko že vse katastrofično, preden Evropska unija lahko sploh karkoli posreduje. In ena zadnja, ne, če gremo nazaj daleč v zgodovino, potem, ko je nastajala Evropska unija, je sicer vsi vemo, da je nastajala kot projekt skupnega gospodarskega območja za premoh in jeklo, da so se države dogovorile, da je bolj, da sodelujejo, kot da se medsebojno preganjajo. Bil pa je tudi predlog, da bi naredili skupno obrambno unijo. To pa malo ljudi ve in ta predlog je propadel zaradi tega, ker so to zavrnili v Franciji in na Nizozemskem. Te dva parlamenta sta ta predlog zavrnila. In morda se moramo mi znova vrniti nazaj k našim koreninam in tisto skupno obrambno unijo, ki je bila vzpostavljena že na samih začetkih našega skupnega projekta, ponovno vzpostaviti. Danes v tem globalnem svetu se to vsekakor kaže kot nujno potrebno. Bi morala Evropa v Ukrajino poslati tudi recimo svoje vojake ali zgolj okrepiti podporo ali niti tone? Evropska unija je predvsem dolžna materialno, tehnično in denarno pomagati Ukrajini, da se lahko brani. Jaz mislim, da nihče ne more tega dela opraviti na mesto Ukrajincev, dokler bodo oni imeli moč, dokler bodo oni imeli notranji vzgib, da so se pripravljeni braniti, potem bodo seveda to bitko dobili in nihče drug tega ne more narediti namesto njih. Naša dolžnost je zgolj to, da jim pri tem pomagamo. Ker ruska propaganda je tudi v Sloveniji izjemno intenzivna, prepričujejo nas, da je nadaljno podpiranje Ukrajine zgolj podaljševanje vojne. Ampak predstavljajte si, kaj se zgodi, če Ukrajina zgubi? Ukrajino nehamo podpirati, Ukrajina zgubi. Potem je jasno sporočilo, da je v 21. stoletju še vedno možno spreminjati meje na nasilen način. In če je Putinu uspelo v Ukrajini, zakaj ne bi poskusil tudi v baltskih državah, v Moldaviji? A veste, tukaj pa potem pridemo do mnogo težjih in mnogo hujših zgodb in zaradi tega ne smemo nasedati na rusko propagando, ampak se zavedati, da v tem trenutku Ukrajina in Ukrajinci bijo tudi bitko za nas, Evropejce. Demografski izziv je velik izziv Evrope, migracije, več družinske politike, kako recimo nasloviti po vašem mnenju to vprašanje? Evropska unija je, ali pa če hočete, Evropa je najstarejša celina in iz tega izhaja vrsto problemov, ki se bodo v prihodnosti samo še stopnjevali, od pokojninskega sistema, zdravstvenega, socialnega in tako naprej. In ta problem ni enoznačen, ni čarobne paličice, da bi rekel, to bomo tako naredili, ampak je treba celo neko serijo ukrepov izvesti za to, da lahko pridemo do rezultatov, ki bodo nas kot narod ali pa kot Evropsko unijo Evropo krepili. Zagotovo je treba tukaj okrepiti družinsko politiko, da bo več veselja do življenja, da se bodo ljudje lažje odločali za družine in tukaj je zadeva jasna. Ne, treba je narediti sistem, kjer bodo mladi lahko usklajevali družinsko in poklicno življenje in kjer si bodo družino lahko privoščili, kar pomeni ustrezne plače in ustrezna stanovanja.
Seveda pa je demografska stika neizprostna. Jaz mislim, da prav zaradi starajoče družbe bomo potrebovali delovno silo tudi od druge. Tukaj se mi pa zdi ključno, da imamo pametno migrantsko politiko in tukaj je potrebno predvsem povabiti v Evropo tiste ljudi, ki so nam kulturno blizu in ki so predvsem pripravljeni delati. Ne pa še dodatno izkoriščati naših socialnih in drugih sistemov, ki so že tako zaradi starajoče družbe v težavah. Ampak tisti, ki so pa pripravljeni se prilagoditi našemu načinu življenja in našim običajem, so pa seveda dobrodošli, da nam pomagajo to družbo sooblikovati. Energetska neodvisnost Evrope, na kak način, s katerimi viri, po vašem mnenju? Jaz se včasih smejim tem aktivističnim parolam leve strani, zelenih in podobno, ker nimajo nobene podlage v stvarnosti, v realnosti. Jaz mislim, da so številke najbolj eksaktne in da ko govorijo številke, potem se vse treparije tako ali drugače ustavijo. In zeleni prehod, neko resno energetsko neodvisnost je možno zagotoviti samo z jedrsko energijo in s hidroenergijo v Evropski uniji, seveda z potem postopnim dopolnjevanjem z drugimi obnovljivimi viri energije. Če pa vi poslušate levo stran, boste pa imeli ogromno pridik o zelenem prehodu, o obnovljivih virih energije, ker jim pa njihovi ekonomisti, konkretno pri nas dr. Damjan, ne, in konkretni podatki kažejo, da obnovljivi viri energije ne zmanjšujejo izpustov CO2-ja. Vetrnice, solarni paneli ne zmanjšujejo v nekem časovnem obdobju izpustov CO2-ja, ker je pa ključno za naš planet. In da države, ki imajo dobro kombinacijo jedrske in hidroenergije, se zelo dobro grejo v postopek razogličenja, imajo zelo nizke izpuste CO2-ja in to je prihodnost. Ker s tem si zagotovimo stabilen vir energije, ki dela, ko sonce sveti ali ne sveti, ko veter piha ali ne piha, v vseh vremenskih pogojih in na takšen način je to po moje edin realističen zeleni prehod, ki bo prispeval k temu, da kot družba ne bomo obubožali oziroma, da se bomo ta zeleni prehod sploh lahko privoščili. Evropska minimalna plača, da ne? Seveda bi marsikdo rekel da, ne, ampak mi plače ne moramo določati na administrativen način. Vse ni noben problem, lahko v Sloveniji plačo določimo na papirju, da je minimalna plača 2000 evrov. Ampak če podjetja nimajo plačati iz česa, potem bodo ta podjetja seveda propadla. Tako da eno so želje, drugo so pa realnost. Ja, mislim, da je najbolj realističen pristop ta, da z krepitvijo našega evropskega notranjega trga pomagamo državam, ki se še razvijajo. In tukaj so zadnji podatki pokazali, da so v 20 letih države, ki so skupaj Slovenijo vstopile v Evropsko unijo, naredile velik napredek, celo večji kot Slovenija. Pred 20 leti je bila Slovenija zvezda Evropske unije, kar se tiče gospodarske razvitosti. In v vseh teh 20 letih so nas številne države, Češka, Estonija, Litva, zelo, zelo ujele. In nas bodo kmalo prehitele, kar pomeni, da to je tisti način krepitev našega notranjega trga, inovacije, raziskave in razvoj. Skratka, da mi nekemu izdelku, da temu kozarcu dava večjo dodano vrednost, da ga lahko na trgu draže prodava in s tem tudi zagotovila možnost za više plače. To bo dvignilo plače v socialističnem smislu, pa seveda, če bomo plače določali na papirju, pa vemo, kje se je to končalo. Ne? Zdaj, ena v zadnjih dneh precej odmevna tema je priznanje Palestine, kjer si prizadevajo Španija, Slovenija in Irska. Bi morala Evropska unija narediti ta korak in priznati Palestino oziroma počakati na drug trenutek? Palestino je zdaj priznalo že 142 držav. A je kaj drugače? Če Slovenija hoče si olajšati dušo in da se bodo nekateri boljš počutili, lahko Slovenija postane tudi jutri 143. članica, ki bo priznala Palestino. Ampak temeljno vprašanje je, ali bomo s tem rešili trpljenje v Palestini, v Gazi,
in ali bomo s tem ustavili vojne spopade. Moj vtis je, da ne. In zato jaz podarjam, da če bomo seveda Palestino priznali, ok, ampak s tem bo tako pilatovsko umivanje rok. Češ, mi smo svoje naredili, mi smo zdaj pokritizirali Izrael, povedali smo, da kar dela je narobe, da ne sorazmerno uporablja svojo silo, vse to je res, ampak trpljenje ljudi v Gazi s tem ne bomo rešili. Tako da mi in jaz sam osebno v Novi Sloveniji predlagamo drug pristop. Jaz mislim, da ima Slovenija veliko možnost in hkrati tudi priložnost, ker je članica v varnostnem svetu Združenih narodov, da lansira posebno resolucijo, s katerim bi ustanovili mirovno misijo v Gazi. Jaz mislim, da imamo enkratno zdaj zgodovinsko priložnost, če pogledate, ne, so se znotraj izraelske vlade že začela vzpostavljati neka trenja, ker predstavniki izraelske vlade zahtevajo od predsednika vlade, da jim predloži natančen načrt, kako bo zagotovil neko civilno oblast v Gazi. In jaz mislim, da je tukaj priložnost, da odreagira varnostni svet, ker glede na to in tudi na zadnje kritike Združenih držav Amerike, jaz mislim, da je dobra možnost, da Združene države pri tej pobudi ne bi uporabile pravico veta. In če bi po zgledu Bosne tudi v Gazo poslali modre čelade, bi dosegli dvoje. Ustavitev spopadov, da se tam te vojni spopadi končajo. In druga stvar, da bi bilo to v interesu tako Izraela kot Palestincev. V interesu Izraela zaradi tega, ker bi tam bila neka mirovna sila, ki bi predvsem preprečevala, da bi Hamas še naprej izstreljeval rakete v Izrael, in v interesu Palestincev zaradi tega, da se vendarle ta nesorazmerna sila, ki jo Izrael uporablja v Gazi, vendarle konča in da normalno zadihajo in da humanitarna pomoč pride nazaj v Gazo. To je edini način, da vzpostavimo neko drugačno situacijo v Gazi. Seveda, ko se bo pa tam mir vzpostavil, je pa naslednja druga faza, da Palestinci končno izvedejo neke volitve, ker oni že več kot 15 let niso imeli volitev in njihove oblasti niso legitimne in se težko pogajajo v neki državi in to bo pa ustvarilo podlago potem za nastanek Palestine kot države, za njeno priznanje, ker tudi mi v Novi Sloveniji smo prepričani, da edina rešitev je rešitev dveh držav, da te dve državi v miru medsebojno sobivata. Morda še to, kako razumete prizadevanja, da se pravica do splava upiše v evropske pogodbe in evropske temeljne listine? Kot politizacijo. Jaz mislim, da so te stvari v Evropi ustrezno urejene in da se mi zdi to del kampanje za politično mobilizacijo zlasti v Sloveniji. Je to tudi del recimo teh referendumov, ki se pripravljajo ob evropskih volitvah? Bili ste recimo jasno proti temu, da se to združuje? Kako gledate na te referendume? Tukaj je vse eno to vprašanje v zvezi z evtanazijo družbeno zelo občutljivo. In je ne fair do tega vprašanja, da se to tlači skupaj z evropskimi volitvami, ker se v teh stvarih ni mogoče zelo resno, zelo globoko pogovarjati in ta stvar terja razširjeno globoko družbeno razpravo. To je prvi problem. Drugi problem so pa seveda, da se na evropske volitve tlači tudi manj pomembne referendume. Zdaj, jaz mislim, da ne bo strateško vprašanje uporaba marihuane, ni to, ne. In da so mnogo bolj pomembna druga vprašanja, ki jih imamo v Sloveniji in ki jih mora naša družba razrešiti. Seveda je pa stvar prozorna, ne. Mislim, da po raziskavah javnega mnenja so v Gibanju Svoboda ugotovili, da so to teme, ki jim je njihova baza zelo naklonjena in z uvrstitijo teh referendumov na dan evropskih volitev bodo tudi spodbudili svoje podpornike, da se bodo teh volitev udeležili. Tako da se mi zdi tukaj poceni trik za mobilizacijo evropskih, za mobilizacijo svobode za potrebo evropskih volitev. Hkrati pa upam, da bo to tudi naše volivce nagovorilo, da bodo te referendume in tudi te evropske volitve uporabili za zelo glasen ne Robertu Golobu. Jaz mislim, da imajo tudi naši volivci zdaj enkratno priložnost s tem, ko dajo svoj glas Novi Sloveniji in ko povejo svoje mnenje na teh referendumih, da najbolj jasno protestirajo proti Robertu Golobu. Ker prav
slab rezultat gibanja svobode bo najbolj pospešil razpad Golobove vlade in morda celo omogočil ali pa bliže pripeljal možnost predčasnih volitev. Tako da jaz si želim, da bi ta trik, ki ga je uporabil Robert Golob, se obrnil proti njemu in da bi tukaj tudi naši ljudje razumeli to spodbudo, da se teh volitev masovno udeležijo in jasno pokažejo, kakšna je prava smer Slovenije in Evropske unije. Ko boste evropski poslanec, kaj bo prva stvar, ki se boste lotili? Jaz si bi vsekakor želel intenzivno delati za to, da tudi v prihodnosti na evropskih tleh zagotovimo mir, da bo moja generacija vendarle tista srečna generacija, ki si je ne bo potrebno boriti na trd način za mir, ker se mi zdi, da mir je temelj vsega. Če imamo zagotovljen mir, potem lahko delujejo tudi vsi drugi sistemi, od gospodarstva, družbenih dejavnosti, lahko se veselimo življenja in počnemo najrazličnejše stvari, ampak dokler pa ta grožnja obstaja, je ta stvar zelo resna in se je treba z njo ukvarjati. Sem tudi vesel, da bo Evropska unija v naslednjem mandatu tej temi zagotavljanja miru posvetila mnogo več pozornosti. Napoveduje se poseben odbor znotraj Evropskega parlamenta, ki bo se ukvarjal z obrambno-varnostnimi temami. Napoveduje se poseben evropski komisar, ki bo skrbel za ta portfolio. In to so teme, ki so mi blizu in na katerih bi rad dal svoj prispevek k temu, da bodo moji otroci in naša celotna družba živeli v miru. Se še vidite v slovenski politiki ali je to zdaj pot v Bruselj? Za naprej. Jaz se vidim v slovenski in evropski politiki. Kot sem rekel, želim si te dve temi medsebojno povezati, ker pomeni, da slovenske interese intenzivno prenašati na evropski parket, v evropski parlament in hkrati evropske priložnosti prinašati nazaj v slovenski parlament. Jaz želim pokazati, da je možno te dve temi, te dve vprašanji evropskih in slovenskih izzivov medsebojno prepletati, da smo medsebojno soodvisni in tako povezani, da ima lahko tako pozitivne učinke za Slovenijo kot tudi za Evropo. Kaj bi morala narediti desnica, da zmaga volitve recimo v Sloveniji naslednje parlamentarne? Mislim, da vse mlajši del desne sredine v teh stvarih že zelo intenzivno govori, že kar kakšno leto in več. Jaz mislim, da je preteklost pokazala, da smo imeli 5 desno-sredinskih vlad in da niti ena od teh 5 desno-sredinskih vlad, ne Peterletova, ne Bajukova in ne Trijanševe, sama ni imela večino. Vedno smo potrebovali še nekoga z druge strani. In zato je seveda moje sporočilo, pa tudi mislim, da sporočilo še kakšnega drugega mlajšega predstavnika na desni sredini, da če bomo stavili samo na enega kandidata za predsednika vlade, potem se nam v zgodu še en koncept novega obraza po letu 2026 in neverjetno je še ena levosredinska ali pa leva vlada. In zato moramo prideti na te volitve 2026 močni, prenovljeni, okrepljeni in seveda z več različnimi predlogi predsednikov vlad. Najlepša hvala za ta pogovor in vse dobro na poti v Bruselj na evropskih volitvah. Hvala tudi vam za priložnost. Spoštovani gledalci, hvala tudi vam za vztrajnost in vse dobro pri odločitvi, kdo je najboljši kandidat, da vas zastopa v Bruslju. Pa nasvidenje.